Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Sem Bojan Požar. Okrožna državna tožilka iz Murske Sobote, gospa Anica Šoštaršič, je bila pijana kot čep. In kot takšno so jo pred dnevi ujeli policisti med vožnjo. Napihala je 2 promila, to je 4-krat več, kot je dovoljeno, skratka, vozila je totalno pijana, toda zgodilo se ni še pa nič. Čisto nič. Gospa Anica Šoštaršič je še vedno državna tožilka, njen neposredni šef, državni tožilec Drago Farič, pa še vedno razmišlja, kaj, kdaj, kako in če sploh bi ukrepal. Slovenija je res nenavadna država. Danes pa se bomo pogovarjali o stanju vlade Marjana Šarca po včerajšnjem odstopu ministra za okolje in prostor Jureta Lebna ter o prihajajočih volitvah v Evropski parlament. Zato so danes z menoj tukaj naša eminentna stalna komentatorja Igor Lukšič in Bernard Brščič. Igor, Bernard, lepo pozdravljena. Zdaj, predno gremo na debato, bi jaz predlagal, da pogledamo en del včerajšnjega nastopa Marjana Šarca pred novinarji, kjer je utemeljeval, zakaj je sprejel odstop ministra za okolje in prostor Jureta Lebna. Zato sva to odločitev sprejela z zelo težkim srcem in seveda sprejela odločitev, da ukolikor organi, ki bodo preiskovali morebitno vpletenost gospoda Lebna v projekt maketa oziroma te težave, ki so zdaj na planem, če te preiskave ne bodo pokazale nič oziroma da bo Jure Leben seveda, da se bo pokazalo, da je to, kar ves čas govori res, potem bom z veseljem z njim sodeloval naprej v kateri koli drugi obliki. Zato to ni zaključek, ampak ohranjava stike naprej. Zdaj, to je samo par sekund tega posnetka. Posnetek je daljši, mislim, da okoli 17 minut. Ne vem, če sta si ga pogledala slučajno pa v celega na spletni strani vlade oziroma kabineta predsednika vlade. Ampak nastop predsednika vlade Marjana Šarca je bil tokrat precej drugačen kot v tistih prvih primerih, ko je odletel Marko Bandelli. Ni bil več odločen, bil je videti precej slabe volje, precej nezadovoljen in tudi zelo nepovezano je govoril. Ne? Stavki so se mu lobili, vse to se vidi že tukaj na tem posnetku. Pa me zdaj zanima vajno mnenje, ocena tega včerajšnjega nastopa, no, Marjana Šarca, oziroma ocena tega, kako je pravzaprav sprejel ta odstop Lebna in kot vidimo napovedoval, da če bo vse uredil za policijsko preiskavo, bi ga na nek način pa še vzel nazaj. To se meni zdi recimo osebno zelo nenavadno. Jaz mislim, da gre za flop. Prvič, resna napaka. Mislim, da je gospod predsednik vlade odstop Bandelija in gospoda Prešička razmeroma zelo elegantno izkoristil za gradno kulta svoje osebnosti, ne nazadnje vse javnomnenjske raziskave mu kažejo rastočo priljubljenost. Tokrat se pa vidi, da od te njegove igralske teatraličnosti ni ostalo prav veliko, bil je neprepričljiv, zatikalo se mu je, mislim, da je naredil napako, da je v bistvu pokril delno hrbet s tem, da je odpustil vrata odprta. Mislim, da so tu takšni indici korupcije, da ti nekaj, kar je vredno 20.000 evrov, plačaš 133.000 evrov in da so tu vsi indici verige podjetij povezanih z financiranjem nekdaj glavne vladne stranke SMC, da bi si moral po mojem popilatovsko umiti roke in nadaljevati to strategijo rezanja salame koalicijskih partnerjev, ki jo je izjemno uspešno zastavil v primeru stranke Alenke Bratušek z Markom Bandelijem, in pa še bolj uspešno z gospodom Prešičkom, kjer je praktično v kot postavil obe koalicijski stranki. Čudi me, da tokrat tega rezanja salame nekako sam nisem zaznal. Ampak zakaj, sam še to predno dam besedo, Igor, zakaj po tvoje meniš, da tokrat tega ni bilo? Zakaj se je odločil za takšno strategijo, za ta flop, oziroma za takšno taktiko, ki ti pravi flop? Jaz mislim, da se je osebno zelo dobro s tem ministrom razumel in da ga je verjetno
videl tudi kot naslednika gospoda Mira Cerarja. Tam, kjer se je videl Leben sam. Ne? Tam, kjer se je videl Leben sam, očitno je kemija med ministrom in predsednikom vlade, saj tako se meni dozdeva, bila zelo dobra. Jaz moram reči, da tisto, kar me je morda, če smem izpostaviti, še primer Magna. Veliko bolj me preseneča, da je v primeru Magna, kjer je eklatantna kršitev po mojem duha ustave, zakonitosti, da imate ministra za okolje, ki derogira varovanje okolja, ki dovoli gradno tako sporne stvari, kot je lakirnica na vodovarstvenem območju, potem predlaga v bistvu spremembo zakona, mislim, pa to je, za vsakega pravnika je to eklatantna kršitev, za nazaj kršitev duha zakona in ustavnosti. Igor, izvoli. Ja, jaz mislim, dejansko to, kar je Bernard že začel, pozicija vseh teh treh je bila zelo različna. Ne? Vendar le je Leben drugač pozicioniran v svoji stranki in v vladi, kot sta bila prejšnja dva ministra. Zlasti Bandelli, ki je prvi šel, je malo časa bil v vladi in v njegova pozicija v stranki Alenke Bratušek ni bila tako trdna in odločilna, kot je Lebnova v SMC-ju. Poleg tega je vendarle, tu gre za ta drugi tir. Ne? Drugi tir je velika zgodba in ko se začne najedati tako velika zgodba, ne glede na čem, čeprav ne, to v tem primeru je šlo seveda za neko nedokončano zgodbo iz prejšnje vlade, in zdaj iz prejšnje vlade je tu še predsednik vlade, je kar nekaj ministrov, kar nekaj strank in to gotovo bo bolj boleče, kot pa sta bila prejšnja dva ministra, ki sta šla bolj iz nekih kao osebnih zgodb. Ne. Ampak zakaj recimo Šarec, ne, ki velja za odličnega imitatorja, igralca, igra dobro, ne, tukaj ni znal skriti recimo tega nezadovoljstva, te jeze ali pa, kako bi rekel, tega, ne vem, tega presenečenja na tem, da pač Leben mora oditi? Ja, tle je več zgodb, ne, za katere vejo samo tisti, ki so bolj posvečeni. Ne. Tale zgodba, ki kroži zdaj, da se je Velika Britanija oziroma Združeno kraljestvo začelo vtikati v to področje in nekaj zahtevalo od ministra za okolja, da naj dopusti vendarle temu angleškemu podjetju, da... Ja, ta zgodba Petišovci, ne? Ja, ja, se pravi in tle, da so se tudi oni nekaj trudili, to je gotovo je neka strateška stvar, na katero, iz katero utegne imeti predsednik vlade kar nekaj težav. Uh-huh. Zdaj, kaj to pomeni za Slovenijo, za predsednika vlade, za razmerja Slovenija, Združeno kraljestvo, to bomo še videli. To gotovo je ena velika stvar. Druga stvar je seveda zunani minister, razmer je Leben, Miro Cerar in potem stranka. Zdaj, kaj so si oni povedali neposredno pred nastopom, tega pač ne vemo. Ne? Ampak gotovo se je nekaj kar usodnega dogajalo, prednje predsednik vlade stopil pred kamero. Ne? Igor, ti si bil minister, mislim, da nekaj momentov zelo dvojni minister, ne? Drži. Ja. Bernard, ti si bil državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, ampak to me zanima, no, oba dva imata neke tovrstne izkušnje. Kako, kakšno je to vzdušje v vladi, recimo, ko ministri odpadajo, recimo, v tako kratkem času so trije že odpadli, to mislim, da je še hitreje, kot se je dogajalo v primeru Cerarja. Kakšno je to občutek? A to, kaj vpliva na delo vlade, na klimo, recimo? Ja, to je zoprn občutek. Ne? Mi smo imeli recimo ministra Gerkeša, ki je odstopil zaradi... Podobno kot živka, ne? Ja, on je odstopil kar sam. Ne? Ja. Njemu so celo menda policaje ponujali, da bi ga obravnavali kot ministra, pa on rekel, ne, jaz sem... Ampak mislim, da je mogel prenočiti v priporu takrat, ne? Mene naprav hotu je. To zgodbo sem jaz takrat objavil, se spomnim, ja. Ne, pa smo ga sprašvali, kaj se je to dogajalo, pa je rekel, kaj smo, ne, je rekel, da je vesel, da ga žena še mara. Se tako, skratka, se obrne na hec. Ne, zoprno je zaradi tega, ker ti imaš z nekim ministrom, z nekim resorjem, imaš recimo kot minister ne, neko relacijo, ogromno stvari je v igri, ne. In zdaj, ko se minister menjava, ti veš, da se takrat in se dejansko pol ne zgodi en mesec nič. Ne. In vlada na tistem delu stoji, počiva, ne dogaja se. Ampak zdaj, recimo, ko je minister zdaj je prišel odstopljen, ampak še vedno dela, ne? To je zdaj sploh verjetno zapletena situacija, ne? Tudi nimaš več politične moči, si neke vrste nimaš moči, ja, ker to se zgodi potem na resorju, ne? Ljudje enostavno te ne šmergljajo, kot se reče, ne?
ne delajo. Recimo tudi ne moreš nobenemu nič reči, oziroma tisto, kar bi moralo narediti nedogovorjeno, ne vejo, a to sploh drži še, ker ne vejo, koliko je to vezano na osebno zavezo do tebe, ne, koliko je pa to vezano na nekaj, kar je treba narediti za državo. In to je tudi zoprno. Tako da, če pogledamo zdaj, zakaj je tudi lahko Šarc nejevoljen. Ko se mu trije takole zgodijo naenkrat in ko to naredi celo en novinar, ne, in ta dobi že izvršno moč. Ne. In zdaj tisto, kar bo gotov problem za vse naslednje zgodbe in tudi za Šarca je, zdaj, ker je tvoja moč, boja ne tle zdaj, tukaj velika, ja vem, tukaj velika se vzpostavlja, da zdaj se sem bojil, v kom bo začel pisati. Zdaj samo, če boš nekoga recimo začel hvaliti, ne, bo rekel, aha, zdaj se je pa drugače letil. Se pravi, gotovo ima problem, ne. Zdaj, kar naenkrat, da veš, ko mu nekdo takole odfrcava ministre iz vlade, je se je verjetno malo zamislil tudi. A so običajno, se posljujem, Benat, a so nasmihanja v konkurenčnih strankah, pa ne mislim v opozicijskih, vladnih strankah, ko pade minister recimo? Ne, niso. Niso. Ne, ker je stranke. Vlada dejansko in ministri delujejo skupaj in se to ne pozna. Bolj se pozna trenja na tistih sestankih, kjer se dobivajo predsedniki strank, se pravi na predsestankih ali pa pri ključnih odločitvah. Tam je gotov, so druga trenja, ampak ko je ekipa skupaj, takrat se navadno kakšne privoščljivosti izogibajo. Benat, ampak to ni razlog za odstop predsednika vlade, ne? Ali pa za, ne vem, za prej čase volitve, pa za kakoli tretjega? Poglej, še ne, ampak če boš ti nadaljeval vlogo tako imenovanega The Minister Slayerja, da ti je v treh mesecih uspelo doseči trio adio, se pravi Bandelija, Prašička in Lebna, izval te bom, koga imaš naslednjega, a veš, gre za resen problem in tu vidim nezadovoljstvo gospoda Šarca, če se mu je nasmihalo pri Prešičku, če se mu je nasmihalo pri Bandeliju. Pri Prešičku se mu ni več tako nasmihalo. Mislim, če pogledaš, kako je to izpeljil, moram reči, da pa nisem njegov zagovornik. Mislim, malo se je še šalo z Davosom takrat, ja sicer. Da je to še ti serpentinšek, tista nonšalanca, harlekinska bila prisotna, tokrat je, mislim, da resen problem, če ravno jaz moram reči, da strateško tega ne razumem, ker če primerjam njega ali pa Janeza Janšo, na primer, s katerim sem jaz imel priložnost sodelovati, je njegova po mojem avtoritativnost bistveno drugačna, kot je bila pri Janši, to je bil človek, ki je vodil vlado kot res človek z avtoriteto. Tu mora pa v bistvu zelo tehtati, v bistvu, kakšna je teža LMŠ-ja, ki je, če pomisliš, da imam prvič vlado z samo 13% podlage v parlamentu, ne, je to šokantno. Recimo v nekem westminsterskem sistemu se jaz ne predstavljam ureditve, kjer bi tako mehna stranka praktično vodila vlado in do zdaj je s to taktiko rezanja salama po mojem gradil svoj kult učinkovitega vodje, če ravno se sam sprašujem, na čemu je utemeljen, ker na redu ni nič. Očitno smo Slovenci, tako kot Rimljani, pristaši tistega citatuises filozofus mansises, se pravi, če molčiš, ostaneš veliki filozof, ne, in to on počne. Jaz mislim, da tega ne moreš prav dolgo početi. Obeta se gospodarska kriza, obeta se strukturni prelom v Evropski to se uniji. Če jaz razumem, Benat, bi ta odstop ministra Lebna zdaj lahko bil neka prelomna točka, ko se bo ta relacija, ne, kljub tem odhodom ministrov, pa na drugi strani dvigovanje popularnosti Marjana Šarca začela kaj ustavlja in se začela zniževati, kako? Ja, jaz tako mislim, da je to taka bifurkacijska točka, tako jo razumem, tudi njegove obrazno mimiko, nezadovoljstvo, če ravno je šolan igralec in moram reči, da sem sam razmišljal morda za slovensko politiko, to ni najslabša poklicna izbira, da je to teater, da je to
teater absurda in da mogoče pa ima neke kompetence, za katere sem še v preteklosti se jim posmehoval, da, ampak včeraj, kot rečeno, teh kompetenc več nisem zaznaval. Igor, 50 sekund je še do konca tega prvega dela oddaje, a kako pa ti gledaš na to korelacijo? Ministri odpadajo, popularnost predsednika vlade pa njegove stranke se je zdaj dvigovala. Jaz tudi mislim, da se bo zdaj začela zniževati. Zdaj imamo oster konflikt pred nami, evropske volitve in to bo marsikaj na tehnici. Tudi ta Lebnov odstop je gotovo vezan na razmerje znotraj tega ALDE skupine. In to bo tudi vprašanje, kako se bo pozicioniral tudi znotraj Evrope. Ne? Zdaj se odločil, da bo šel sam na volitve. In to bo pod vtisom teh zadnjih javnomnenjskih anket. Ne? Dobro, zdaj na žalost bom tukaj Igor Tepekin, no, gremo na oglase. Po tem, ko se vrnemo v dajo, pa bomo dali prednost tem prihajajočim volitvam v Evropski parlament. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Pogovarjali smo se o vladi Marjana Šarca po odstopu Jureta Lebna. Zdaj gremo na evropske volitve. Z menoj sta gospod Igor Lukšič in pa Bernard Bršič. Ampak predno gremo na evropske volitve, imamo v principu še eno kratko vprašanje za oba dva. Ali zdaj po odhodu teh treh ministrov lahko recimo sklenemo z neko teorijo, da so pravzaprav varni v vladi kot ministri samo tisti, ki so predsedniki strank. Vsi ostali pa lahko kdajkoli odpadejo. Ja, gotovo je predsednik stranke bolj zaščitena kategorija in gre kdo drug pred njim, ne? Ker je s tem trdnost tudi vlade zagotovljena, če predsednik vlade, stranke ostane. Ni pa absolutno zaščiten, se pravi, če se izkaže, da je naredil kakšne napake tega ranga, da pač ne more ostati, ga to isto čaka. Aha, to pravi, lahko tako recimo primeril, ker je bilo v času vlade Boruta Pahorja, ker je Javec, ne? Odšel ven, ne? In je Desus stal v vladi, tudi to je možno po vajnem mnenju, da se zgodi recimo v času vlade Marjana Šarca. Ja, jaz mislim, da ja, predvsem zaradi tega, ker je to vlado druži predvsem to, da ne pride do predčasnih volitev oziroma, da se ne pojavi Janez Janša kot kakšna opcija. Tako da gotovo bo ta vlada trdna do konca, tudi če nobenega predsednika vlade, stranke ne bo več v vladi. Skratka, tudi časa, ne, kako? Verjetno tudi. Benat, se strinja s to teorijo? Se strinjam, bi pa rekel naslednje, da je po mojem zelo hitro na udaru predsednik SMC-ja Miro Cerar, zaradi njegove vloge. Zdaj rabimo samo še novega skasanca, gospoda Lebna, da bo povedal, da je verjetno, domnevam, delo po navodilih predsednika stranke. In zdaj samo vprašanje tega ozadja, ali bojo pripravljeni žrtvovati še enega konja, še gospoda Cerarja, ker močno dvomim, Bojan, da je to počel gospod Leben na lastno pest. Moral je po mojem imeti kritje predsednika takratne vlade Mira Cerarja in bo v naslednjih dneh po mojem moral gospod Cerar pojasniti svojo vlogo v tej korespondenciji. Zlasti, Benače, se bo recimo kriminalistična preiskava obrnila tudi proti Lebnu, ne? Jaz mislim, da je treba samo, tako kot so elegantno izpeljali čivkačico oziroma žvižgačico gospodo Pelkotovo, se bo verjetno zdaj še mogoče gospod Topolko, ki menda je danes odstavljen, pripravljen kaj obesediti, kaj se je dogajalo s tistim čudežnim Excelom, ne? Pa kako to, da te uradniki nekaj, kar je vredno 20.000 evrov, plačujejo 133.000 evrov. Skratka, zgodba z maketo še očitno ni končana pa s tem. Ne. Dobro, gremo na evropske volitve. Igor, ti si proti koncu prvega dela rekel, da nas čaka oster konflikt. Ne? S tem si mislil pa evropske volitve, drži, ne? Zakaj oster konflikt? Oziroma med kom? Ja, zaradi tega, ker prvič na osebni ravni zdaj so Slovenci ugotovili, da so tam res dobri pogoji za delovanje, kot bi se reklo. Kaj, goviš o plačah, kako? Ja.
In je kar velik dren, najprej znotraj list in potem tudi med listami, zlasti med temi strankami, ki so v vladi. Ta liberalni del, ne, ki ima tri stranke v vladi, je zelo zagret, potem so pa to bivši liberalni poslanci, kot ta Weigl, ki pravi, da ne kandidiral, čeprav je pri Desusu kandidiral, ampak potem je končal tam, odkjer je, se pravi, na liberalnem delu. In Scholz, ki je v resnici liberalc, ampak je zdaj bil pri ekologih, ne, zelenih, in zdaj pač ne vem, kje bo. Pa Levica se je pojavila, ne? Kako? Pa stranka Levica se je pojavila. Stranka Levica, ampak levi del ima pač nek jasen delež v Evropskem parlamentu in oni se ne igrajo tem z nekimi imidži. Ampak ta liberalni del pa kar ima bistveno več kandidatov, ne, popolnimo še Violeto Bulc, ki bi rada bila poslanka, pa Janez. No, poslanka brez tega, da kandidira, ne? Ja, oziroma komisarka, ja, ali pa poslanka, kakorkoli. Skratka, tle na tem liberalnem delu je kar naenkrat ogromno enih kandidatov, ki bojo marsikaj naredili za to, da pridejo not, če pa ne po stari slovenski navadi, saj da drugim onemogoča, da pridejo noter. Tako da to, kakor zdele se počas zastavlja, ne kaže še to, ampak boste videli, zadnji mesec bo to zelo grdo in krvavo. Zdaj, pojavlja se tudi možnost, ne, kandidature Janeza Janše. Ne? A vidite to možnost kot realno, oziroma kaj bi pravzaprav to prineslo, če bi se Janez Janša za to odločil? Jaz jo vidim kot v nekem smislu logično. Zaradi tega, ker logično za konkretno za evropske volitve, aha, da je stranka ima problem. Za stranko, kako? Za stranko SDS ima velik problem. Mlinski kamen SDS-a je politika EPP-ja, ki je v popolnem nasprotju z interesi in Slovenije in Evropejcev. Skratka, gre za neko Junckerjevsko, Merklovsko agendo multikultija in to agendo podpirajo seveda tudi trenutni poslanci Evropske ljudske stranke, se pravi pet poslancev iz Slovenije, iz te poslanske skupine. Znotraj te skupine edini normalen domoljub, nacionalist, suverenist je Viktor Orban. Tega Viktorja Orbana konstantno mečejo iz EPP-ja. Hkrati je potrebno vedeti naslednje, da se trenutno dogaja proces konsolidacije suverenističnih poslanskih skupin, treh, in sicer EFDD-ja, ENF-a in ECR-ja. To je projekt Tima Salvini znotraj Evropskega parlamenta, poizkus oblikovanje Lige Lig. Misliš, ekipe Salvinija. Ekipe Salvinija, ja. Ima željo oblikovati os Rim Varšava, se pravi kontrapot temi bruseljskim inkasantom iz treh glavnih skupin, se pravi socialdemokratov SD, potem EPP-ja in ALDE-ja. In jaz mislim, da bo 26. maja ključen konflikt med na eni strani multikulti globalisti iz tega kartela, bruseljskega obstoječega, in pa suverenisti, populisti. Populizem je na pohodu. In zakaj bi bilo zdaj v Sloveniji nekaj drugače? In tu ima, po mojem, SDS problem zaradi tega, ker kolikor se jaz pogovarjam z simpatizerji ali pa člani SDS-a iz baze, je zadovoljstvo v kleti. Nad temi trenutnimi evropskimi poslanci, aha, nad evropsko politiko. To se pa omenila zvera, ja, tako je, se pravi, da bi moral po mojem izvesti v obrat konsolidacijo. Najbolj verodostojna konsolidacija bi verjetno bila, da bi se sam postavil za nosilca Janša, liste. Janša, tako. Ja. To bi bilo zdaj z vidika evropskih volitev po mojem logično signalizirati obrat stran od Manfreda Webra. Namreč Manfred Weber, tako imenovani špicen kandidat Evropske ljudske stranke, je, make no mistake, je Juncker verzija 2.0. To je človek, ki je podpisal
podpiral in bil eden izmed soavtorjev Marakeške deklaracije. In ta platforma, Bojan, EPP platforma je dol. Se pravi, strategija po mojem SDS-a, pa celotnega EPP-ja bi morala biti solidarizacija z Orbanom v celoti. Ja, pa to ne vem, če je zdaj toliko prisotno. Ja, nisem čisto siguren. Ja. ni. Sej jaz hočem to povedati, da je tukaj problem, ja. Da... In tudi ne vem, če v teh kategorijah pa nas tako razmišljajo. Ne razmišljam, ampak lej, zakaj bi prišlo do ponovitev evropskih volitev iz leta 2014. V Evropi se stvari spreminjajo, nastajajo obetavni novi politike, mladi lev, ali pa ne več tako mlad, no, Matteo Salvini, on bo po mojem rešitelj Evrope in če bi bil jaz Janez Janša, bi želel biti v timu Salvini, ne v timu Manfred Weber, ker Manfred Weber je varovanec Junckerja, je varovanec Merklove, ne, to so uničevalci Evrope, to so multikulti globalisti. Igor, kako ti oceniš, recimo, kaj bi to pomenilo za, ne vem, za slovensko, pa recimo tudi za evropsko politično sceno, če bi se Janša odločil, da gre na volitve in bil seveda zelo verjetno tudi izvoljen? Ja, po mojem bi bila to kar ena dobra razbremenitev za Slovenijo. Razbremenitev v tem smislu in za te, demokratsko stranko. Zdaj, evidentno je, da Janez Janša skoraj ne more biti več predsednik vlade, da SDS z njim kot predsednikom je v Sloveniji dosegla svoje dometine na nek način na margini. Razbremenitev bi bila v toliko, ker ne bi bil več ta tarča, ta nevarnost, ki združuje neprogramsko vse ostale, bi se prostor precej redefiniral in to bi bilo zelo dobro za njega, bi pa bilo tudi fajn, da gre ven iz tega, kjer je odigral pa svojo vlogo. In se potem odloča, tako kot pravi Bernard, za eno ali za drugo vlogo. Pahor je v takšni vlogi sicer zmagal na volitvah potem, ne? Jaz sem nikoli pred tem ni bil predsednik vlade. On je prišel prvič od tam na vlado in to je možno. Za Janšo bi pa to bilo, pa tudi v letih je malo razlike, ne? Za Janšo bi pa to bil en mandat, pa mogoče še en med evropskimi poslanci nadijo. V Evropi se je to pogosto zgodilo, da je predsednik stranke, ki je bil tudi prej predsednik vlade, gre na evropske volitve in potem konča politično kariero kot evropski poslanec. A bi se to recimo lahko tolmačil tudi kot beg? Pobeg? Mislim, lahko rečemo kot beg, ne, če bi hoteli moralno to diskreditirati, ampak lahko bi rekel kot en dober izhod, zaključek kariere, ki ni treba, da ga karakteriziramo kot beg, ampak enostavno lepo en tak dostojen umik. Pa mislite, da je realno, zdaj Bernard vidim, da se javlja in vse, da pride do tega? Jaz mislim, da je realno, ampak jaz bi to jemal kot kapitulacijo. Kolikor jaz poznam predsednika Janšo, močno dvomim v tako izhodno strategijo. Gotovo izolirano gledano z vidika evropskih volitev bi bila to optimalna odločitev. Ja, močno, optimalna z vidika ja. Konsolidacije SDS-a, absolutno, ampak z vidika prihodnosti JJ-ja kot hegemona slovenske desnice pa absolutno ne. Ne bi se z Igorjem strinjal v tem, kako je prihodnost brez JJ-ja SDS-a svetla. Verjemi mi, da JJ je SDS. Brez njega ni nič. On je vezivo te stranke. Jaz ti lahko povem... To se pa še več, kot je recimo bil Denovšek za LDS-e. Absolutno. Lej, ta stranka, temo, ja. Kdor misli, da bo ta stranka potem poletela v modro nebo, se močno moti. Janša je SDS. To je njegov osebni projekt, pa ne omalovažujem drugih. Ampak jaz znotraj SDS-a, pa nisem član bil nikoli, ampak nek pristran opazovalec, simpatizer, volilec, priznam, jaz ne vidim drugega človeka kot njega in tu ne vidim neke evolucije, kako potem, se strinjam, bi bila to neka razelektritev, ampak z vidika Janeza Janša kot hegemona slovenske desnice, je pa to potem korak v napačno smer. Se pravi, če ima ambicije on ostati faktor v Sloveniji, potem naj ne gre. Če je pa cilj maksimizirati splen SDS-a na volitvah, je pa to absolutni imperativ, da gre, ker je to optimalna strategija.
Zdaj, trenutno ima desnica, ne? 5 evropskih poslancev, levica pa 3, ne? Oziroma pač liberalci in levica. Kakšen izid vi napovedujete? Oziroma, zakaj ga napovedujete takšnega, kot ga boste povedali? 3 minute imamo še do konca. Jaz zna biti, da bo zelo podoben, zaradi tega, ker na te volitve grejo samo najbolj prepričani, to desnica vodi, levi del in liberalci imajo pa, to... Igor, jaz imam občutek, da bo letos nekoliko višja volilna udeležba, on zaradi tega, kar praviš, tega konflikta, ki se ustvarja tudi v medijih. No? Ja, veš kako, en del ljudi bo prišel zraven, en del se bo pa ravno zaradi tega se bo dodatno zagabljal in ne bo prišel. Tako da efekt teh, ki mislijo, da je treba in zdaj blazno gonijo na mlade zlasti, grejo na mlade, da naj bi prišli na volitve, bo kontraproduktivno glih to, tako da se po mojem ne bo bistveno več, bo kakšen odstotek, ampak tam okrog... To se pa ti napoveduješ, zdaj več. Podobno razmerje 5-3, kako, ne? Ja, jaz mislim, da... Čeprav naj bi Kuča nekje v ožjih rokih zahteval, da mora biti 4-4, ne? Ja. Bernard, kako pa ti napoveduješ? Jaz napovedujem volilno udeležbo za 5% točk večjo, se pravi, okoli 30%, se pravi, da bo potrebnih okoli 40 tisoč glasov za en mandat. Ja. Nisem tak optimist za skupino EPP, da se bojo reproducirali rezultati iz leta 2014, namreč celotna skupina EPP ima, oziroma to je pa zdaj slovenska desnica, ne? SDS, NSI, SLS, velik problem. Ta problem je junkerstvo, merkerjanstvo in bo zelo težko, po mojem, prepričati ljudi, da neka Ljudmila Novak, da je to kompetenten kader, ki ga je zaposlat v Brusel, zlasti glede na to, da gospod Lojze Peterle v zadnjih, ne vem koliko, 15 letih, ne vem, kaj je on pravzaprav naredil, naprimer. Ne? Se pravi, da bo že NSI imela težave, po mojem, z enim, da variante za 2 NSI-ja ne bo nikoli, da nova ljudska, ta koalicija nove ljudske stranke, SLS-a, Čušev in podobnih, da to nima nobene možnosti. Skratka, in potem, če bo SDS-ova lista variacija na temo 2014, ne vem, jaz moram reči, da nisem pol tak optimist, da bo 5-3, če ravno pa tudi na levici, na primer, ima pa svoje probleme, recimo, ker SMC bo 0, Šarec bo napoveduje eno. Šarec kaže o 3 mandate, ne, 3 poslance. Ja. Politiko, lej, politiko, ki dela napovedi, to so statične napovedi na podragi ekstrapolacije nekih podatkov iz leta 2014. Dobre, pa... Se pričujem, moram prekinti, no, ker prihaja oglasni blok, pa nikamo ne odidite gledalke in gledalci, ker boste po koncu tega oglasnega bloka komentatorja podala še zaključne misli. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor, smo pri zaključnih besedah. Igor, Evropski parlament, gremo voliti. Ja, jaz mislim, da je prav, da se ljudje opredelijo in da grejo na volitve, ker na koncu je pomembno, koliko stoji glasov za neko listo. Zdaj, Bernard, zate pa se tudi govori, da se boš dal izvoliti. Ne? Greš na volitve kot kandidat ali ne? Razmišljam, ampak odgovoril ti bom pitijsko. It ain't over till the fat lady sings in ta zadnja arija je 26.4., se pravi en mesec pred volitvami. Do polnoči, ne? Tako je. Dobro, Igor Bernard, najlepša hvala. To je bil današnji 252. vinjeni in strankarski faktor. Mi pa se vidimo spet jutri v bistvem času in seveda ne pozabite, ni vse eno, kdo kaj reče.